Pozdravljeni, sem Alenka iz Slovenije in sem zvesta uporabnica Essentiq izdelkov. Od vseh, ki jih uporabljam tako za telo, kožo, prav tako jih uporabljajo tudi moji otroci, sta me najbolj prepričala ta dva izdelka. Magic in krema za obraz. Dokler nisem uporabljala teh dveh izdelkov, je moja koža ves čas skrepenela po dodatnem blaženju in nanašanju kreme. Odkar pa uporabljam Magic, čarobno formulo, jaz rečem, in kremo, pa moja koža ne rabi več dodatnega blaženja, ni zategnjena in tudi, če kakšen dan pozabim nanest kremo, ni nič hudega, moja koža ostane prožna in nahranjena. Torej, to je razlog, zakaj je Essentiq kozmetika, katere ne zamenjam več.